vojakov, 100 vojakov je danes začelo pomagati policistom varovati slovensko zeleno mejo. Pri patruljiranju na zeleni meji se je tako v sodelovanju s policijo danes vključilo tudi okoli 100 vojakov pripadnikov slovenske vojske, pri čemer pa nimajo pooblastil za izvajanje policijskih nalog. Kot so pojasnili v vojski, so vojaki podobne naloge že upravljali, a v manjšem številu tokratna odločitev pa sledi ukrepov vlade. Seveda, v nocojšnji oddaji Vroči stol se bomo pogovarjali tako o aktiviranju vojakov na zeleni meji, kot tudi o pobudi socialdemokratske stranke o ustanovitvi nacionalne garde. Zato smo nocoj v studiju povabili gospoda Aleša Hojsa, nekdanjega obrambnega ministra, in pa gospoda Jožefa Horvata, predsednika odbora za zunanjo politiko. Dobro večer obema. Seveda se gledalcem opravičujemo za nekoliko zamude pri oddaji zaradi tehničnih težav, ampak vendarle, kako ocenjujete to aktiviranje vojakov na slovenski zeleni meji? Je to pravočasni ukrep ali bi vojaki pravzaprav zeleno mejo morali varovati že prej, gospod Hojs? Torej morda za začetek, morda tudi zaradi tehničnih težav, lapsus, namreč predloga o Slovenski nacionalni gardi ni dala socialdemokratska stranka, Slovenska demokratska stranka. Se upravičujem. Torej, Slovenska demokratska stranka je pravzaprav že v lanskem letu naštela kar lepo število ukrepov, ki bi jih morala izvesti slovenska vlada. Predsednik Slovenske demokratske stranke je kot vodja opozicije član tudi vrha evropskega EPP-ja in tudi tam so bili predstavljeni predlogi, ki jih je v precejšnji meri v zadnjem mesecu ali dveh povzel tudi aktualni predsednik vlade, torej dr. Miro Cerar. Jasno je, da je ta ukrep ali pa ta napotitev slovenskih vojakov prišla prepozno, pri čemer je treba jasno povedati, da mu niso krivi ne slovenski vojaki, ne obrambno ministrstvo, ampak politična razhajana oziroma relativno dolga procedura, ki je pripeljala do tega, da so ta pooblastila slovenski vojaki oziroma obrambno ministrstvo sploh dobilo. Zdaj seveda, ta seja odbora za obrambo bo šele jutri zvečer, v ponedeljek naj bi državni zbor odločal oziroma potrdil aktiviranje 37.a člena. Zdaj pričakujete kakšne zaplete pri tem, gospod Horvat? Mislim, načeloma naj ne bi prišlo do zapletov oziroma naj bi stranka potrdile ta predlog. Jaz seveda lahko tukaj govorim za Novo Slovenijo, krščanske demokrate. Povsem logično je, da bomo mi predlog tega sklepa, ki ga je vlada sprejela včeraj in ga poslala v državni zbor, da bomo mi ta predlog sklepa podprli. Zakaj pravim logično? Zato, ker smo tudi konec lanskega leta podprli noveliranje zakona o obrambi, točno ste ugotovili, gre za 37.a člen, ki govori o izjemnih pooblastilih vojske. To novelo zakona o obrambi najdemo v uradnem listu, ki ima datum 10. december 2015. In mi smo takrat v razpravi opozorili, da smo prepozni, da se naša vlada zgolj odziva, ni pa proaktivna. In mislim, da bi pravi ukrepi se morali začeti pripravljati lansko leto, to se pravi leta 2015, in to že spomladi. Z relativno natančnimi informacijami je vlada razpolagala oziroma morala bi razpolagati, s tem je razpolagala tudi Evropska komisija, kako se bo dejansko razvil ta migrantski val oziroma ta balkanski tok. In gledajte, brez smisla je ograja, ki jo imamo zdaj na slovenski-hrvaški meji, če je ne čuva živa sila, povedal. Ne? In tukaj je zelo prikladna slovenska vojska. Dovolite pa, da to prvo misel zaključim še z opozorilom in pozivom vladi. Mi ta trenutek potrebujemo maksimalno motivirane slovenske policiste in maksimalno motivirane slovenske vojake. Če so ta trenutek res motivirani, o tem lahko na široko razpravljamo. Dobro, gospod Kojs, zdaj, seveda 100 vojakov je danes
pač vključenih v te neposredno varovanje zelene meje. Skupaj seveda je okrog 250 vojakov, pripadnikov in pripadnic slovenske vojske tudi v zaledju pri, pravzaprav pri teh begunskih centrih aktiviranih. Zdaj natančna številka ni znana, koliko vojakov bo aktiviranih tam. Obrambna ministrica pravi nekje med 250 do 800. Ne? Zdaj, a je to tista sila, ki lahko pravzaprav učinkovito varuje zeleno mejo? No, držijo podatki, ki ste jih navedel. Danes je obrambna ministrica govorila ravno o tej številki med 200 in 800. Torej, jaz ocenujem, da pravzaprav več kot nekih 800 ali pa 1200 vojakov pravzaprav niti ni na razpolago, tisti, ki bi jih lahko poslali na zeleno mejo. Treba namreč upoštevati, da je kar dobršen del slovenskih vojakov v kontingentih, torej v kroženju na Kosovu, na nekih nekaj na drugih misijah, od kompletnega ali pa celotnega števila, tam 7400 pripadnikov slovenske vojske v obrambnem sistemu, moramo vedeti, da mi z... Ne moramo vseh aktivirati, bistvo. Ne razpolagamo več kot številko, tam nekje 2500, 3000, ne. Torej, jasno je, da če podelite kilometražo naše južne meje z tem številom, je pravzaprav lahko vsakemu laiku jasno, da ta številka ni dovolj velika. Ne bi pa jaz slovenske vojske, to sem večkrat podcenjeval, v bistvu. Nikakor ne, ne. Jaz mislim, da je ta prisotnost slovenske vojske pomembna zaradi dveh vidikov. Prvi je ta, da tudi nekako Slovenci, ne, tisti del, ki se dvomi, prepozna to, bi rekel, nesporno dejstvo, da v tako spremenjenih varnostnih razmerah vojska mora varovati državno mejo, pa verjetno bo prišel čas, ko bo morala varovati, upam, da ne, nikoli, ampak poglejte Belgijo, tam se vojaki sprehajajo po ulicah, pa to nikogar ne moti, to očitno moti samo, ne vem, našo združeno levico, ki se boji tega, da bi slovenski vojaki zavarovali slovenski narod. Po drugi strani pa to zelo pomembno tudi zaradi psihološkega učinka, namreč dejstvo je, to pa nesporno dejstvo, da je prisotnost vojske na mejah oziroma na meji tudi nek simboličen pomen vsej tej množici migrantov, da ta država, torej Republika Slovenija, z varovanjem svoje države misli resno. Zdaj, seveda, Združena levica, ne, naj povem seveda, da smo nocojšnjo oddajo vabili tudi predstavnike tako Združene levice kot SD-a oziroma SMC-a, vendar nekako zaradi različnih razlogov se niso udeležili te oddaje, tako da v bistvu je seveda bila povabljena tudi nasprotna stran, ampak odbor je zavrnil to pobudo, da bi šla, da bi 37a člen oziroma aktiviranje vojske na meji, da bi to obravnavalo ustavno sodišče, ne, bistvo, ne. Zdaj, verjetno to je s tem končana zgodba z ustavnim sodiščem, gospod Horvat. Jaz mislim, da ta zgodba končana, da imamo zdaj na odboru in potem v ponedeljek, kot ste pravilno povedali, na državnem zboru predlog sklepa, ki ga vlada pošilja državnemu zboru, in moja ocena je, da bo ta sklep dobil dvotretinsko podporo. Ko govorimo o slovenski vojski, moram reči, da smo mi v Novi Sloveniji zadovoljni z tem potencialom, ki ga v danih okoliščinah imamo v slovenski vojski. Ne nazadnje, če gremo gledati razne ocene, kako državljanke in državljani ocenjujejo razne inštitucije, organe državne, če hočete, potem vidite, da pravzaprav vedno ima, da uživa slovenska vojska pravzaprav največjo mero zaupanja v državi. In to je dobro. Tako da, mi smo na strani slovenske vojske, zato tudi opozarjamo, da v tej fazi, ko pa zdaj smo že spoznali, da je resnično varnost tista zelo pomembna vrednota, brez te varnosti ni in ne bo več tega našega svobodnega življenja, kot smo ga vajeni tako v Sloveniji, kot tudi v Evropi. In tukaj želimo opozoriti pa kljub temu na nekatere pomanjkljivosti, predvsem financiranja oziroma predvsem vedno manjšega obrambnega proračuna. In prav zaradi tega, ker ta trenutek krvavo potrebujemo, kot rečeno, motivirano slovensko vojsko, smo mi včeraj vložili zahtevo, da
opravimo na odboru za obrambo v okviru nujne seje razpravo na temo zaskrbljujoče stanje v slovenskem obrambnem sistemu in nizka operativna sposobnost slovenske vojske. Tukaj ne gre toliko za ali pa sploh ne, za človeški faktor, kot pravim, tu imamo velike potencijale. Seveda, če pa vojska ni ustrezno opremljena, potem imamo ta trenutek velik problem. Zdaj, ravno, gospod Tonin, ja, izvolite, kar v bistvu sem ravno hotel nadaljevati, v bistvu ne. Zdaj, padanje obrambnega proračuna od leta... Ja, dve stvari bi nekako želel povedati. No, prvič, potvrdiš to, kar je gospod Horvat povedal in je vezano na zavrnitev predloga gospe Vlaste Nussdorfer, se pravi varuhinje človekovih pravic za ustavno presojo. Jaz moram reči, da se je mezil ta predlog naravno škandalozen. Jaz se spomnim gospe, ki je v prereferendumskih soočenjih, ki so bili vezani na zakon o družinskem zakoniku oziroma na pravice istospolnih, povedala nekako takole, da so ugotovili, da je več kot 70 zakonov nekako diskriminatornih, ustavno spornih in ne zagotavljajo ustreznih pravic istospolnim in da oni zato podpirajo zakon, ki ga je pač sprejela koalicija. Ne? Ko smo nekateri spraševali, kako je mogoče, ali je res drži, da torej ta zakon rešuje vseh tistih 70 neustavnosti, ne, ni imela odgovora. Ne. Tako da meni se zdi, bi rekel, tak predlog gospe, bi rekel, samo kaže na pravzaprav, jaz tem grdo rečem, no, pravzaprav popolni kolaps nekega zdravega razuma, pa ne samo tega, tudi neke pravne stroke. Ne. Hvala Bogu, moram reči, ne, da so poslanci tak predlog, bi rekel, a priori zavrnili. Zdaj, kar se pa tiče obrambnega proračuna, bi pa jaz dve stvari izpostavil. Tudi jaz sem bi rekel, vse do pravzaprav včeraj, no, nekako striktno zagovarjal tezo, da je potrebno drastično povečati obrambni proračun. Še vedno sem prepričan, da ga je potrebno povečati, ne. Ampak včeraj je z razkritjem, mislim, da je bilo to na portalu Nova 24.2, spletnem portalu Nova 24.2, bilo pojasneno oziroma prikazano, da je na primer gospod general Lipič, predsednik Zveze veteranov vojne za Slovenijo, v letu 2013 do, mislim, do konca lanskega leta prejel, mislim, da več tisoč, če se ne motim, 110 tisoč je tam pisalo evrov za svetovanje obramnemu ministru, verjetno je bil ta obramni minister v tisti prvi fazi gospod Jakič, kasneje se ta pogodba, kot tam piše, podaljšala do konca leta 2015 z gospodom Vebrom, ne vem, s kom vse je to zadevo podpisal, kar pa je mene navdalo, bi rekel, z enim takim nelagodjem oziroma vprašanjem, ali so res vse finančne zmožnosti znotraj obramnega ministrstva izčrpane. Torej, jaz mislim, da bi trebno najprej narediti temeljito analizo, kam v obrambnem ministrstvu denar oteka, ker ravno ta znesek je za moje pojme egzemplaričen primer, da denar tam odteka, kasneje lahko povem še en drug primer, jaz sem prepričan, da bo tudi tako Nova Slovenija kot Slovenska demokratska stranka in verjamem, da tudi SMC, torej Stranka modernega centra, po tej razpravi najprej želela videti pravzaprav, kako se denar v obrambnem ministrstvu porablja. Je pa dejstvo, da, bistvo, da je praktično padanje obrambnega proračuna od leta 2010, ko je bilo še 580 milijonov letos na 350, to predstavlja res drastično, okrog 40% znižanje obrambnega proračuna. Verjetno, glede, ja, če dovolite, oprostite, gospod Horvat, sam to, da še končam, tukaj, da ne bom pozabil. Glede, ta padec je res velik pa drastičen. Ne? Zdaj bom v nek način plunil tudi v svojo skledo, da ne bo pomote. Ampak kljub temu drastičnemu padcu, kljub temu, da imamo težave, da vojaki niso ustrezno plačani, ne? Je ravno gospod general Lipič, ne? V letu, saj tako je govoril, tako se je hvalil, v letošnjem proračunu na podlagi osebnega dogovora z ministrom Mramorjem, povečal sredstva za delovanje veteranskih organizacij za 100%. Torej, sredstva so se zvišala tudi VSO, na primer, kandidira na te razpise. Ja. Torej, tudi VSO bo ob uspešni, bi rekel, prijavi dobil nekaj več. Ampak jaz mislim, da je to narobe, lejte. Jaz mislim, da je narobe, da se individualno ljudje, pa tudi če so generali, a ne, z ministrom Ramarjem dogovarjajo o tem, kako se povečujejo sredstva za veteranske organizacije, ki so pomembne organizacije, vsekakor ne, ampak poslušajte, lepo vas prosim, najprej pa na vrsti vojska, najprej bo treba poskrbeti za navadne vojake, zato da bodo imeli opremo, orožje, uniformo,
v drugi fazi, ko pa bo denarja več, bomo poskrbeli pa tudi za veteranske organizacije. In tudi ta podatek, to je tisto, kateri sem govoril, prej, se meni zdi pravzaprav naravno škandalozen. Izvolite, gospod. Zelo pomembne so te navidez podrobnosti, ampak so zelo pomembne in ja, res, da se strinjam z gospodom Hojsom, tudi škandalozne. Ni važno zdaj samo, kako velik je ta proračunski kolač, važno je, kako vsak evro potrošimo. Ne, to je zelo pomembno. Res je, da smo mi, kot ste pravilno ocenili, od leta 2010 do letošnjega leta se je dejansko obrambni proračun zmanjšal za 230 milijonov. Ja, to je za 40%. Zdaj, naslednje vprašanje pa je natančen pregled, kam je šel vsak evro. Mi smo zdaj, pa morda želim najprej dati en širši okvir. Poglejte. Državljani te države so se na referendumu odločili, da bo država Slovenija, Republika Slovenija, se učlanila v zvezo NATO in prav ta NATO pomeni naš osnovni varnostni okvir. Ampak to ni samo privilegij, to so seveda tudi obveze, to so tudi dolžnosti. Tako vsaj krščanski demokrati vedno razumemo. Pravzaprav ne najprej pravice, ampak najprej dolžnosti in potem seveda tudi privilegije oziroma pravice. In mi vsi vemo, to danes vrabci čivkajo, da je potrebno, če smo to pogodbo podpisali, pogodbo za članstvo v NATO, za potrebe obrambe, torej varnosti, zagotoviti 2% BDP-ja denarja. Če to pretopimo v številke, to danes pomeni približno 760 milijonov evrov za obrambo. Mi pa nič cela 9. Ja, zdaj pa pogledajte, da malo pogledamo nazaj, pa gremo spet na včerajšnjo sejo vlade. Ja. Včerajšnja seja vlade, torej včeraj je vlada na svoji seji sprejela srednjeročni obrambni program Republike Slovenije za obdobje 2016 do 2020. Če pogledamo gibanje financiranja, pa potem vidimo, da je težišče tega financiranja oziroma da se trendi začnejo premikati navzgor šele tam po koncu tega mandata, če bo zdržal, to se pravi do leta 2018. In tu je problem, jaz bom v torek na medparlamentarnem srečanju AFET, to je odbor za zunanjo politiko v Bruslu, odbor za zunanjo politiko Evropskega parlamenta namreč, in tam bo gost tudi gospod Stoltenberg. Bom zelo neprijetnem položaju, sploh če se bom oglasil se bom, ampak potem lahko pričakujem, da bo gospod s prstom pokazal na Slovenijo, čeprav je diplomat in na nek način zelo diplomatsko povejo gospodje iz NATO, da smo mi pravzaprav zgolj strošek NATO. Gledajte, ta trenutek je varnost izjemnega pomena. In seveda varnost stane. Zdaj najbrž se kakšni levičari tega ne zavedajo, nočejo v to pristati, ampak gledajte, to je dejstvo. Država mora svoj teritorij varovati in dejansko tudi države brez vojske si ne predstavljamo. Zdaj, tukaj, to je res, izvolite, kar mislim. Morda še to povem, ker je dobra istočnica gospoda Horvata, pa veliko morda nasvet priporočilo. Pravzaprav se danes v Evropski uniji resno z migrantskim problemom, z vojaškega vidika, ukvarja edino to zavezništvo, torej edino zveza NATO resno pristopa k tej problematiki. Da pa je na nek način pravzaprav tragika te organizacije drugo dejstvo, ki ga bi v parih besedah razložil, je pa dejstvo, da poleg Združenih držav Amerike, ki seveda namenjajo 5% GDP-ja za vojsko, tej državi sledijo Združeno kraljestvo, tam nekje okrog 3% GDP-ja. Turčija, mislim, da je že... No, poslušajte pa zdaj to, ravno to hočem povedati. Ne? Takoj za tema dvema državama pa sta v zavezništvu NATO dve državi, ki obe presegata 2%, torej Turčija in Grčija.
zaradi rekel, zgodovinskih razlogov, se pravi, ena proti drugi. Se pravi, obe državi vlagata v svojo vojsko več milijard evrov letno. Lete. In mene nihče ne bo prepričal, če bi bila politična vojna ene in druge države, ampak vemo, da ni politične vojne ne v eni, ne v drugi državi, bi migrantski tok na grško-turški meji lahko zaustavili v 40 minutah, jaz temu rečem. Ne. Torej, mornarica Turčije in mornarica Grčije bi ta migrantski tok lahko zaustavila nemudoma, ker pa ni politične volje. Mi vemo, kako se je odzvala potem, ko je nekako grška vlada dobila obvestilo, ki je ga pravilno servirala tudi naša vlada, torej krediti, ki so bili dani, je potrebno vrniti, ne? Se turška vlada, grška vlada odzvala v stilu, dobro, dobro, bomo pa vrnili ta denar, ne? Ampak poslali vam bomo pa tisoče beguncev. Ne? In enako se obnaša pravzaprav, morda mečkano bolj upravičeno tudi Turčija, treba je vendarle vedeti, da je Turčija mejna država s Sirijo in da tam vsak trenutek prihaja, kakor takoli drugače, bi rekel, tisoče in tisoče migrantov, ne? Ampak tudi Turčija se na nek način, bi rekel, z Evrope malce heca, ne? In očitno je, da do nekega resnega političnega dogovora o tem, da bi se ta tok presekal tam, kjer se lahko preseka, do tega ni prišlo. Ja, tu ste, zdaj smo, bomo seveda se vrnili pol na vojsko, ker pač je to osnovna tema, ampak vendarle, če ostanemo pri tem, kar ste rekli, ne? Zdaj, prvi scenarij je bil ta dogovor s Turčijo, ne? Ta še ni, mislim, seveda ga ni še padel v vodo, ne? V bistvu, ne? Ampak danes recimo seveda grškega predsednika vlade ni bilo na ta summit Turčija, Evropska unija, ne, iz razumljivih razlogov, ker so bili pač tam teroristični napadi, in to celo dva teroristična napada, ne, kar je razumljivo, da pač do tega ni prišlo. Ne. Drugi scenarij, ne, kot pravite, je pa seveda ta scenarij dogovor z Grčijo, ne, oziroma grožnja Grčije, da bo pač vržena iz šengenskega območja, tudi ta scenarij je nekako v bistvu ni realiziran. Ne? Zdaj verjameta, da bo tudi zaradi tega, ker je pač NATO, so NATO-ve ladje v Egejskem morju prišlo pravzaprav do realizacije enega oziroma drugega scenarija ali kombinacije obeh. Ja, NATO veladje v Egejskem morju, NATO v eventualno posredovanje, kar ima pravzaprav NATO že podlago, je pravzaprav po mojem razumevanju edino upanje. Tukaj je gospod Hojs tudi pokazal na vprašanje, ki se lahko glasi tako, ali je Turčija iskreni, pošteni partner Evropske unije pri reševanju te begunsko-migrantske krize. Turčija je že izstavila račun, visok 3 milijarde. Jaz sem prejšnji teden spraševal vlado, ali je ta denar šel že Turčiji. Odgovor je bil ne, niti en evro še, niti ni, bil en evro. Še ni bil nakazan Turčiji. Ne? Turčija je pa pravi že v nadaljevanju 3 milijarde bo premalo. Ja, seveda, ker oni pravijo, da so porabili do zdaj 9 milijard, mislim, da ja, v bistvu. Ja, vidite, tako da tu je zadeva izjemno kompleksna. Dejansko pa mnogi, torej tihotapci, delajo velik biznis, če smem tako reči, se izvajajo pravzaprav krožni promet za svojimi ladjami od Turčije do Grčije. In Grčija daje svoje trajekte za vožnjo, v bistvu, oziroma računa migrantom pot iz... In dejansko tu na nek način pahne te ljudi, ki bežijo pred vojno, ki želijo do neke mirne destinacije, pravzaprav želijo pahniti še večjo katastrofo. Poberajo jim ves denar, da ne govorimo o tem, da mnoga življenja, premnoga življenja ugasnejo v morju. Zdaj, mogoče, ker smo pač zašli malo, mislim, na to področje mednarodne politike, pa predlagam, da zdaj v tem delu ostanemo še, kako komentirate današnje kritike Bruslja, Avstrije, zaradi napovedanih ukrepov, ne, avstrijski kancler je sicer danes zavrnil te zaradi odločitve o zastrovanju na meji, glede opozorila Bruslja, pa da so avstrijske kvote za begunce v nasprotju z evropskim in mednarodnim pravnim redom, pa je dejal, da na pravna vprašanja bodo morali odgovoriti pravniki, politično pa pravim, da ostajamo pri tem, to se pravi, Avstrija vztraja na tem, kar je sprejela. Zanimivo je, danes je tudi pomembna stvar, ki se je zgodila v tej begunski krizi, je pravzaprav ta sporazum
šefov policij na balkanski poti, ki so danes v Zagrebu pravzaprav podpisali, da od danes naprej praktično velja režim, po katerem bodo v skladu z bi rekel, avstrijskimi in nemškimi kvotami oziroma sodelovali. Mislite, da bo ta sporazum obveljal zdaj med policisti v bistvu, ne? Glede, najprej bi je po moje potrebno reči, da težko komentiramo sporazum, ki ga pravzaprav nismo videli. Nismo ga videli, to je res. O katerem pravzaprav poročajo samo mediji. Pa zakaj ga težko komentiramo? Težko ga komentiramo po moje zato, ker če se spomnite, je novi hrvaški minister pred morda enim dobrim tednom povedal to, da bomo prišli v situacijo, ko se bo policija zmenila, da bomo vozili migrante iz makedonsko-grške meje direktno na avstrijsko mejo. In če se dobro spomnite, so bili naši komentarji naših policajev, najvišjega predstavnika policije, tudi notranje ministrice in predsednika vlade, da to ne drži, da to ni res, za nič o tem ne vejo. Torej, jaz bi težko komentiral nekaj, kar ne poznam, obenem pa lahko komentiram to, da je očitno to, kar je govoril hrvaški notranji minister, res, ampak da so se naši, bi rekel, politiki, odločujoči, pravzaprav sprenevedali, da so vedeli nekaj več in o tem molčali. Uh-huh. Zdaj, druga stvar, ki ste jo pa nekako omenil in je vezana na tist prvi del, uh-huh. Torej na to, kako bi v tem mednarodnem okolju lahko Avstrija bila nekritizirana, če temu tako rečem, ne, je pa po moje povsem jasno in povsem razumljivo, da je Avstrija odreagirala tako, kot jo reagira. Ne samo Avstrija, pogledajte, mi imamo kompleten blok višje hrajske skupine, kjer na oblasti niso samo desne stranke, ne, imamo na oblasti leve stranke, pa vendarle vodijo neko, po moje, zelo verodostojno, načelno, enotno politiko in ki seveda ni politika daleč nekje iz Brusla ali pa iz Luksemburga, kjer nam gospod Juncker predava ali pa govori o tem, kako Avstrijci ne ravnajo prav. Očitno ravnajo še kako prav, očitno ta njihovo ravnanje podpira tudi avstrijsko ljudstvo, avstrijski narod in jaz mislim, da je pravzaprav jasno, da se morajo, bi rekel, države najprej ozirati za tem, kako in na kakšen način želijo zavarovati svoje prebivalstvo. In jaz upam, da današnja pot, videl v medijih, današnja pot našega predsednika republike, gospoda Pahorja, ki je bil na obisku na Češkem, ni bilo samo to, kar so poročali naši mediji. Naši mediji so poročali o tem, da je tam gospod Pahor prepričeval gospoda predsednika, da je potrebno se držati evropskih kvot. Če je bila to njegova poanta oziroma njegov smisel poti, potem je to dosti žalostno. Če pa to ni bilo, in jaz verjamem, da to ni bilo, bi pa pričakoval, da bi mediji poročali tudi kaj drugega, ne samo tisto enostransko resnico. Zdaj, ja, gospod Horvat, če lahko sam, takoj vam dam besedo, hotel sem samo še tole, v bistvu ta, zdaj je očitno najbolj realna, ne, oziroma vsaj po tem dogovoru je pa ta pobuda, da se pač ta tok ustavi na makedonsko-grški meji, ne, in v skladu s tem dogovorom policiji naj bi v bistvu praktično se tam zgodila glavna zgodba, ne, pri tej begunci, kaj pravite na to? Ja, to pobudo je dal tudi predsednik slovenske vlade. Res je, tudi jaz moram povedati, da tega sporazuma med policijami ne poznam, ne morem ga komentirati. Dejstvo pa je, da je danes pri reševanju tega begunsko-migrantskega problema izjemno pomembno, da ima država zaveznike. To se vidi na primeru V4, držav V4. In še do nedavnega so se države na tej balkanski poti pogovarjale ena čez drugo, ne pa ena za drugo. Zato smo mi v Novi Sloveniji vedno opozarjali in smo pričakovali, da država Slovenija dobro komunicira, to pomeni iskreno, pošteno komunicira, ne samo z severno sosedo, z Avstrijo, ampak ta komunikacija je dokaj dobra, ampak tudi z južno sosedo, z Hrvati. Hvala Bogu, zdaj imamo tam, Hrvati imajo svojo vlado, po mojem videnju, po moji oceni, so se te komunikacije nekoliko izboljšale in zelo potrebno je, ko se države, ki so na tem toku, je zelo pomembno, da se med seboj tudi pogovarjajo. In pravzaprav nikakor ne moremo obsojati, to me je danes presenetilo, nikakor ne moremo obsojati tega, kar dela severna soseda Avstrija.
ne na zadnje, da smo morda že malo pozabili, kaj je naredila Mađarska, ampak pogledajte, danes lahko rečemo, da je Mađarska pravzaprav edina, ki 100% spolnjuje šengenski režim. A ne? Tako da dejstvo je, da smo nekatere dogovore znotraj Evropske unije z veliko težavo sprejeli. Tudi, če hočete, šengenski zakonik. In zdaj ga ne spoštujemo in zaradi tega nas boli glava, čisto domače rečeno, in nas bo presneto bolela glava. Dobro, zdaj, sej, sam to, če lahko za gledalce, ne, pač ta, ta sporazum, ne, s to izjavo, ki so jo pač podpisali, naj bi seznanili tudi vlade, svoje vlade, Evropski svet, Bulgarijo, Albanijo, Sofijo, Tirano, to se pravi, ker se pač lahko ta migranski tok spremeni proti Bulgariji in Albaniji. Ne? Zdaj, če sam povem, da so vodje policij pač Avstrije, Slovenije, Hrvaške, Srbije in Makedonije so podpisali izjavo o skupnem načinu profiliranja, registracije in organizacije prevoza beguncev in migrantov do od makedonsko-grške meje do ciljnih držav Avstrije in Nemčije. Dnevne kvote beguncev naj bi se potem odločale, bodo odvisne od načina odločitev Dunaja ali Berlina. Ne? Verjameta, da bo to, da, da bi lahko ta sporazum pil vodo, oziroma da bomo na slovensko mejo dobili samo tiste, ki so dejansko potrebni mer narodne zaščite. Mislim, ali, bo, ali vidita še probleme v bistvu pri tem? Na kratko, če lahko potem pa predlagam, da pogledamo glase. Izvolite, gospod. No, jaz mislim, da vsak sporazum, se še enkrat ponavljam, no, da ne vem, ja, to je res, povedal, vsak sporazum bomo lahko ocenjevali šele po parih dneh izvajanja. In potem, ko se bo začel izvajati. Parih dneh izvajanja. Če pa povem malce, bi rekel, tako po moji oceni, kot zadeve poznam, ta migranski tok ni tako neorganiziran. Torej, jaz sem prepričan, da... Da bojo našli nove poti. Jaz sem prepričan, da zadaj stojijo dobro organizirane skupine. To se je izkazalo z vsemi zemljevidi, celo, bi rekel, aplikacijami za mobilne telefone, kam in kako naj, bi rekel, ta migrantski tok poteka, tako da sem prepričan, da bodo v vsakem primeru tisti, ki stojijo za tem migrantskim valom, tudi tak sporazum lahko izigrali. In tukaj ne pozabimo, da seveda, tako kot ste že sam povedal, ne, ni pot, pot v obljubljeno deželo samo preko, preko te balkanske poti. Mi imamo danes situacijo, o kateri sicer v naši državi malo govori, ampak o tem več govorijo Finci, ko pravzaprav imajo že prve migrante, če temu tako rečem, ki prihajajo iz Rusije. Torej, gre vendarle za neko, neko zelo koordinirano akcijo, v kateri, če govorimo v tem trenutku o tej mednarodni situaciji, v kateri je po moje potrebno nujno vse te razprave tudi vključiti vlogo gospoda Putina. Izvolite. Se strinjam, jaz bi temu samo dodal, da gotovo je premalo, če se policije nekaj dogovorijo, podpišejo nek dogovor, tu zadaj morajo biti vlade. Ne? Ker pogledajte, nekaj se dogovorijo šefi vlad in, in držav v Bruslu, spomnim na 25. oktober, to je mini vrh EU Balkan, in med drugim je tam bil sprejet dogovor, da bo Slovenija dobila v roku 14 dni 400 policistov. Ko smo potem čez dva meseca pogledali, koliko policistov smo dobili, da bi pomagali pri upravljanju tega migrantskega vala, jih je bilo okrog 130. Se pravi, niti 50% se ni realiziral ta dogovor. In tako tečejo zadeve, in če bodo tako naprej tekle, ne bo z tega nič. In tukaj je zelo, zelo jasno, z presenetljivo trdo retoriko, pred kakšnimi 10-14 dnevi nazaj, v Evropskem parlamentu v Strasburu, govoril gospod Tusk, predsednik Evropskega sveta, ki je povedal, imamo samo dva meseca časa, da problem rešimo. Na istem zasedanju Evropskega parlamenta je govoril gospod Rutte, prvi minister nizozemske vlade, nizozemska predseduje tej polovici leta svetu Evropske unije, ki je praktično isto povedal. Povedal je, imamo 8 tednov časa, da zadevo rešimo. Temu je potem dodal misel še predsednik Evropske komisije, gospod Juncker, ki je povedal, če nam Schengen pade, potem je tudi skupna evropska valuta
nesmiselna. Dobro. Jaz bi na tej točki predlagal, da pogledamo oglase, pa se potem vrnemo vojski in predvsem, bi rekel, osnovni temi, to je predlogu o ustanovitvi Slovenske nacionalne garde. Predlagam, da pogledamo oglase režijo. Ponovno pozdravljeni v oddaji Vroči stol. Zdaj, če se vrnemo v tem drugem delu k vojski, ne, zdaj vlada, kot ste rekli, gospod Horvat je v obravnavo DZ poslala ta srednjeročni obrambni program Republike Slovenije 2016-2020. Program predvideva, da bi leta 2020 stalna sestava Slovenske vojske štela 7600 pripadnikov namesto sedanjih 7049. Povečanje izdatkov za obrambo je predvideno za leto 2018, povečanje sredstev za investicije in modernizacijo pa 2019. Ne. Zdaj, gospod Hojs, se vam zdi to v bistvu sploh realen srednjeročni plan oziroma ali pravzaprav to, je to dovolj vojako, no, če bom po zelo enostavno vprašal. No, jaz ne bi vsega fokusiral v število vojakov. Lejte, mi pravzaprav še nismo začeli neke resne razprave o tem, kaj pravzaprav pomeni 3000 ali pa rekel 3500 de facto izurjenih, profesionalnih, usposobljenih, opremljenih profesionalnih vojakov. To niti ni tako majhna številka. Ne? Jaz mislim, da bo prišel čas, ko se bo treba tudi vprašati pravzaprav, kakšno je stanje znotraj Slovenske vojske, pa ne govorim samo o tej materialni strani. Ne. Mene bolj skrbi to, kar ste pravzaprav povedali vi, pa gospod Horvat že prej, torej gre za neko neizpodbitno dejstvo, da se s tem srednjeročnim obrambnim programom znižujejo sredstva v naslednjih dveh letih, če jih gledamo glede na GDP, dobro, ne bom rekel, da veliko, ampak vendarle za nekaj stotink odstotkov, ne, torej gremo, mislim, da je z 0,94 na 0,91, nekaj takega, in šele v letu 2018 se zadeva obrne in počasi začne rasti. Tako je. Tukaj bi se jaz vprašal pravzaprav, kakšno obljubo je naš predsednik dr. Miro Cerar dal generalnemu sekretarju Zveze NATO, gospodu Stoltenbergu. Namreč on je ob zadnjem obisku, ta obisk je bil pred časom, pred nekaj dobrim mesecem, dvema, nekaj takega, ne, povedal, da bomo Slovenci začeli, obrnili trend in za vojsko počasi namenili toliko, kolikor nam nekako neka pravila kluba, torej pravila Zveze NATO, narekujejo. Torej zdaj ne vem, kaj je on njemu obljubljal. Je on njemu obljubljal to, da bo nek drug predsednik vlade, predviden, da bo leta 2018 nek drug predsednik vlade naredil tisto, kar je on nekoč obljubil, pa če sem čisto tako, bi rekel malo ciničen, je pa obljuba o tem, da bom povečal obrambni proračun iz ni cele 94% na cele 98%, vendarle smešno. Tu je predvideno, da naj bi se dele med letoma 18 in 20 naj bi se te delež obrambnih izdatkov postopoma povečal do 1,03% BDP. Ja, ampak to je smešno, no. To je lahko to spravimo v okvir statistične napake, ne, če nočem biti ciničen, ampak smo potem še vedno, treba se zavedati, proračun za 2017 je sprejet. Ne? To je dejstvo in tudi, če gremo zdaj na 1,03% BDP v letu 2018, smo vedno tam še na nekje 350 milijonov. Oziroma, naj bi bilo to v letu 2020, naj bi bil proračun 478 milijonov evrov. Mislim, če te številke držijo. Ja, pa zdaj, če to primerjamo. Ne, stalna sestava pa 7600 pripadnikov na mesto sedanjih. Kot se nekom... Če to primerjamo številke, pa jaz nočem, da govorimo zgolj o absolutnih številkah, pomembno je tudi, kako se denar iz obrambnega proračuna troši. Prej je o tem zelo, zelo podrobno govoril gospod Hojs, ki je ekspert na tem področju. A ne? Pa pogledajte, če pa govorimo, kakšna absolutna številka pomeni 2% BDP, to pa je danes tam nekje 760 milijonov evrov, to je 3/4 milijarde. In zdaj pogledajte, ta vlada pravi, ja, mi smo stabilizirali javne finance, to je naš največji dosežek. Ja, a res? A lahko zdaj jaz sprašam, a na račun varnosti teh ljudi, državljank in državljanov te države, a ima kdo to moralno pravico, da reče,
sem stabiliziral javne finance, ne odgovarja na nek način pa na vprašanje varnosti. Izvolite. To je odlično izhodišče, ki ga je postavil gospod Horvat. Pa še nekaj, ne, jaz sem to že tudi večkrat izpostavil. Glede, jaz sem prepričan, da se znotraj obstoječega proračuna da najti najmanj 40 milijonov evrov, ki bi jih lahko v trenutku namenili za, ne bom rekel samo za slovensko vojsko, ampak za potrebe nacionalne varnosti. Če samo omenim, direktorca Univerzitetnega kliničnega centra je v parlamentu povedala, kako izginjajo iz zdravstvenega sistema ne samo 10 milijonov, ampak 100 milijonov, ne, nikomor nič. Jaz sem že večkrat povedal, pa bom to danes ponovil, pa bom verjetno deležen hudih kritik naše akademske sfere. Poglejte, mi živimo v državi, ki pravzaprav, tako kot posod drugod, ima neko akademsko elito. Tista najbolj, bi rekel, profesionalna, najbolj uspešna, se pravi, tista elita, ki je pravzaprav v svojemu življenju dosegla največ, je združena v tako imenovane Akademije znanosti in umetnosti. In pogledajte, mi imamo te akademike, si predstavljate, ne, tudi Francija jih ima, tudi Nemčija jih ima, ne, nikjer po svetu akademike ne plačujejo. Si predstavljate, da zato, ker ste, bi rekel, v življenju pravzaprav dosegel nekaj izjemnega, nekaj velikega, na koncu dobivate mesečno rento, zato, ker ste akademik. Gledajte, to je vedno častna funkcija, to je nekaj, kar pravzaprav vam narod, ljudje priznajo, zato tudi ste umeščeni v neko tako akademijo. Pri nas imamo akademike, ki mesečno dobivajo, zdaj na pamet govorim, ne, ampak mislim, da se ne bom veliko zmotil, tam blizu 1000 evrov. Torej, jaz sem bi rekel, v relativno kratkem času, bi rekel, v dobrih 2 urah najdem v proračunu 30 milijonov, ki so po moje popolnoma nepotrebni in bi jih lahko takoj prerazporedili. Da pa spomnim na tisto, kar sem prej govoril, kako se v bistvu porablja denar, bi pa vendarle rekel, ne, da ne pozabimo, da je vlada v letu 2012-2013 sprejela ZUJF, ki je, bi rekel, deležen bil enormnih kritik, ki so ga izvajale vse naslednje vlade, tako Bratuškova, tako dr. Cerar, ne, ki pa je resnici na ljubo morala odrezati tudi tam, kjer morda ni bilo najbolj popularno. Ne, kjer ne bi smela, kjer ni bilo najbolj popularno. Poglejte, jaz si težko predstavljam, da bi lahko prepričali v tej naši družbi, da bomo vzeli velikim družinam, da bomo vzeli mladim družinam, da bomo vzeli upokojencem, vojska pa k temu ali pa veteranska organizacija pa k temu ne bodo prispevale. Poglejte, jaz mislim, da so bili časi tako hudi in mislim, da smo te hude čase nekako dali skozi. Tudi vlada nam razlaga, da je gospodarska rast lepa, da bomo kmalu na zeleni veji. In jaz mislim, da v tistih letih je bilo tako vrčevanje prav nujno potrebno. Izvolite. Ja. Seveda, ta ZUJF je bil izjemno težek za takratno koalicijo, v kateri je tudi Nova Slovenija sodelovala in je pa bil nujno potreben. Čeprav smo bili, oprostite izrazu, velikokrat popluvani, še tudi danes, za nazaj, ampak ta koalicija pravzaprav vse tiste ukrepe pelje naprej. In prejšnja, v bistvu. Seveda, tudi prejšnja, ne? Kar pomeni, da so ti ukrepi še danes nujno potrebni. In tukaj bi, če smem se še nazaj navezati na stabilizacijo javnih financ kot enega glavnih dosežkov te vlade. In potem poglejmo, kaj je z povprečninami, kaj je z dejansko rezanjem kolača denarja za lokalne skupnosti, za občine. O kakšnem znesku se pogovarjamo? Če gledamo Zakon o lokalni samopravi, zakon o financiranju občin in metodologija, po kateri se izračuna povprečnina, potem govorimo o tem, da danes občine niso dobile 130 evrov po glavi, to pomeni 260 milijonov, o tem govorimo. In zdaj povprečnina je ostala za to in naslednje leto na nivoju lanske, ob tem, da so občine dobile več nalog. Tudi glede na dosežek v narekovaju sindikalista gospoda Štrukla, da se bodo pač plače morale povečati, seveda tudi za tista delovna mesta, za katere daje plače občina. In še nekaj, zakaj omenjam lokalne skupnosti? Je seveda v povezavi z reševanjem begunsko-migrantske krize. In zdaj vlada seveda išče lokacije za namestitvene centre. Kako za božjo voljo bo našla v neki občini, predvsem podeželski, recimo Kidričevo, recimo Brežice in tako naprej, bo zdaj tam ta namestitveni center spred z širokimi rokami
ko pa je vlada dejansko odrezala finančni kolač lokalnim skupnostim. To, kar se pogovarjamo, kar je odprl gospod Hojs, je v bistvu gospodarjanje z javnim denarjem po načelu dobrega gospodarja. To pogrešamo. Lahko govorimo tu dolge ure. 8,7 milijonov evrov bomo morali vrniti, oziroma ne bomo dobili iz Evrope iz kolača, ki se mu reče skupna evropska kmetijska politika. Zaradi tega, ker je nekdo prespal, preprosto prespal. In zdaj bodo morda tam sankcionirali nekega uradnika, državnega uradnika iz tretje lige, ne? Ključni ljudje pa bodo ostali. V razviti demokraciji bi tukaj morale leteti politične glave vedno in tiste najvišje. Ministri, bistvo so. Ja, absolutno. 8,7 milijonov. A veste, kaj je to? In kmetje bodo ob ta denar. Danes se pravzaprav niti ne zavedajo. Če bi se zavedali in če bi bili res ta pravi, bi demonstrirali, mislim, da hočete. Ja, seveda. Če bi, mislim tudi, da če bi bila danes desna vlada, da bi danes imeli polne ulice. Zdaj, če se strinjam, apsolutno ne, razumem vajo, ne, to se pravi, vajen fokus pravzaprav te debate je, da je seveda ob tem, ob nizkih odstotkih za nacionalno varnost je vendarle, je pa še precej rezerve znotraj tega, kar se trenutno porablja. In zdaj, gospod Hojs, vi ste, recimo, če se vrnemo na to idejo nacionalne garde, ne, financirala naj bi bila z denarjem iz proračuna in to gre za okrog 60 milijonov evrov, ne, po teh izračunih. Zdaj, če so ti podatki točni in naj bi štela 25 tisoč oboroženih domoljubnih prostovoljcev, ki bi imeli pogodbo za 5 let z možnostjo enkratnega podaljšanja. Sem prav povzel, oziroma, ja. Cela ideja nacionalne garde je pravzaprav nastala izključno zaradi spremenjenih varnostnih razmer. Torej, naša vlada je v letu 2012 sprejela tako imenovano doktrino strateško vojaške rezerve, ki je nekako opredeljevala pravzaprav identične številke, se pravi, ta strateško vojaška rezerva naj bi štela tam do 25 tisoč mož. Res je, da je ta strateška vojaška rezerva bila definirana kot neka sila, ki naj bi se ustanovila v času, ko bi državi pretila varnostna ocena, ki bi državo ogrožala. In naš predlog, torej predlog za ustanovitev nacionalne garde, je pravzaprav samo nek malo bolj razdelan, malo bolj razdelana ideja oziroma nadaljevanje te doktrine vojaške strateške rezerve. Mi nikjer nismo rekli, da je treba namudoma postaviti 25 tisoč oboroženih obrambnih oziroma rezervnih sil. Zato z našim predlogom pa dejansko ukinjamo vse tri oblike obstoječe rezervne. To se pravi pogodbeno rezervo. Torej pogodbeno rezervo, strateško rezervo in prostovoljno služenje vojaškega roka in ustanovljamo tako imenovano nacionalno gardo, torej še enkrat ponovim, do 25 tisoč, ne v enem letu, mi smo tukaj pač zadevo razdelili na tam nekje 5 do 8 let, v katerem bi lahko prišli do te številke. Prepričani pa smo, in tukaj smo v številkah zelo, zelo blizu z številkami, ki jih je včeraj ministrica govorila, torej z povečanjem obrambnega proračuna, tam nekje med 60, ministrica je včeraj govorila o 75 milijonih, mi smo govorili o 60 milijonih, bi poleg zagotovitve tega, da začnemo z vzpostavitvijo nacionalne garde, v veliki meri zadostimo vsem potrebam, ki jih trenutno rabi slovenska vojska v tem trenutku, od opreme, obutve, orožja, streljiva, usposabljanja in tako naprej. Ne? In jaz sem prepričan, da se 60 milijonov v proračunu da najti, kako sem že povedal prej. Če pa morda samo še to povem, kar se tiče te nacionalne garde, zakaj nacionalna garda, zakaj pravzaprav širitev strateške vojaške rezerve, zaradi tega, ker smo ocenili, da bi vojska ali pa rezervisti, v tem primeru rezervisti, morala tej državi, tem ljudem, tem državljanom pravzaprav služiti še v drugem namenu, torej z razširitvijo nekega področja na polje tako imenovane pomoči v primeru naravnih in drugih nesreč. To se pravi, pomoči županom oziroma. Tako je, naravnih in drugih nesreč in seveda to, kar s čimer se srečujemo zdaj, v
spremenjenih varnostnih razmerah. Zdaj, zakaj pomislite, da je tako, na tako, bi rekel, negativen odziv, predvsem pri Združenju Levice in pri ne nazadnje, tudi včeraj je predstavnik predsednika države oziroma danes mediji povzemajo, da je predsednik države zavrnil to pobudo in da posodobitev nacionalno varnostnega sistema v sedanjih razmerah in predvsem zaradi omejenih finančnih sredstev ne vidi pogojev za in potrebe za ustanovitev nacionalne garde in temu odločno nasprotuje. Zdaj, koliko, no, vi seveda ste bili na odboru. Ravno to, kar ste zdaj povedali, po moje bistveno. Ne? Torej, predsednik republike, najvišji oziroma poveljnik oziroma komandant slovenske vojske, poveljnik slovenske vojske je povedal točno to, kar ste povedali tudi vi. Torej, mislim, da je potrebno ga prav citirati. Gospod predsednik je povedal, da ocenjuje razmere v obrambnem sistemu kot slabe. Ja. Povedal je, da pozdravlja pobudo za začetek razprave o spremembi tega obrambnega sistema. Povedal pa je, da v tem trenutku zaradi finančnih sredstev ne vidi možnosti, da bi se taka nacionalna garda vzpostavila. Torej, po mojem treba povedati se troje, ne samo eno. Zakaj imajo problem v Združeni Levici? Jaz mislim, da imajo v Združeni Levici en velik problem. Jaz moram reči, da pravzaprav je bilo najbolj smešno ali pa bi rekel tragično to, da so to idejo o nacionalni gardi v dveh dneh potem, ko smo jo predstavili, pravzaprav zavrnili v vseh poslanskih skupinah, razen v Novi Sloveniji, ki so, rekel, očitno, bi rekel, zadevo tudi pogledali, mečkam prebrali, pa bi rekel, po moji oceni, zelo korektno odreagirali, medtem ko pa drugi pa niti prebrali niso, ne? Torej od SMC-ja, SD-ja, Združene Levice, ničesar ni prebral, ampak so že a priori zadevo zavrnili. Zdaj, jaz ne bom govoril o SD-ju, to sem tudi včeraj povedal, pa o SMC-ju. Jaz mislim, da je tako SD kot SMC sposoben dati neke verodostojne ljudi na tem področju za javno razpravo. Medtem ko sem pa pripričan, da je pa Združena Levica tega ni sposobna narediti, ne? In jaz se res bojim, da bi recimo stranka kot je Združena Levica kadarkoli v kakršnikoli državi imela obrambnega ministra. Njihov največji problem je pa po mojem v tem, ker tudi sami vedo, da njihovi pripadniki, njihovi zavezniki, njihovi, če grdo rečem, volilci, gotovo niso tisti, ne, ki bi se domoljubno vključevali v sestavo rezervistov, ki bi bili tudi za to, da bodo nekoč branil, če bo potrebno, to našo državo. Ne. Njihov PR je bolj usmerjen v, bi rekel, Huga Chaveza, v neke rdeče zvezde, ki jih nosijo na majcih in so, bi rekel, po moje daleč od kakšnih realnih razmeri. Izvolite, gospod Horvat. Ja, če smem zdaj tukaj nadaljevati, glede raznih stališč Združene Levice, jaz sem seveda zelo pozoren na njihove razprave, tako na odboru za Evropske unije, kot tudi seveda na odboru za zunanjo politiko. Oni nekako ocenjujejo tako, da je NATO, pravzaprav neka ameriška imperialistična organizacija, da je pa Evropska unija neka nemško-francoska imperialistična organizacija. Ampak ne želim se s tem ukvarjati. Jaz tukaj želim še enkrat jasno povedati naše stališče Nove Slovenije, krščanskih demokratov, glede te ideje o nacionalni gardi. Mi to idejo pozdravljamo in pozdravljamo vsako to vrstno razpravo in seveda tudi udejanjenje potem, ki bo pripeljalo do realizacije in večjega kadrovskega potencijala tako v kvantitativnem in v kvalitativnem smislu. In tukaj gre v bistvu za zelo pomembno, pravzaprav tudi reorganizacijo, lahko rečemo, za konsolidacijo rezervnih sestavov. In na nek način pa gre seveda za operacionalizacijo doktrine, ki smo jo v času naše vlade 2012 tudi sprejeli. Ne? In lejte, tisti, ki danes ne bo investiral v varnostni sistem,
tam je potem res varnost lahko vprašljiva. Zato nam lepi domovi in tako naprej, če mi ne bomo varni. In glejte, danes jaz ne želim tukaj gledalk in gledalcev strašiti, ampak sam vem, ker se gibljam med ljudmi, ljudje so danes prestrašeni. Kaj bodo prinesli ti migranti, ti begunci? Ljudje so prestrašeni. Zato tudi mislim, da vlada izvaja premalo komunikacije, tako z lokalnimi skupnostmi in nasploh z državljani. Res je, da pravzaprav dnevno ima gospod državni sekretar Šefic tiskovne konference. Mislim pa, da je to treba pozdraviti. Ampak to je zelo v bistvu za omejen novinarski krog. Ja, ampak to je premalo. Ne? Treba se dejansko ljudem približati in ljudem povedati, za kaj pravzaprav gre. Kot rečeno, jaz ne želim strašiti, ampak jaz sem danes iz okolja, iz katerega prihajam, iz Prekmurja, dobil informacijo, ne vem, če je resnična, ne vem, da so tam štirje begunci, štirje migranti se nekje zgubili, da je istega dne izginil tudi en avto. In gledajte, to je zelo resno vprašanje. Zelo resno vprašanje. Sicer pa smo vsi videli, kaj se je dogajalo v Parizu, kaj se je dogajalo ob novem letu v Kölnu. Bog ne daj, da se ta situacija zgodi pri nas. Sem pa opozoril, čeprav sem podprl sklep vlade, je sicer v vladni pristojnosti, da vlada naslovi zaenkrat 6 pripadnikov slovenske vojske v Irak, ker bodo več ali manj inštruktori, da bo teh pripadnikov lahko do 15, ob seveda tudi določeni količini pehotnega orožja. Sem na to opozoril, da ob tej naši odločitvi moramo biti pripravljeni in povečati našo budnost, kar se tiče varnosti doma. Slovenija itak na seznamu tarč Daeša, tako imenovane islamske države, teroristične organizacije, ampak s tem, ko mi napotimo naše državljane, pripadnike slovenske vojske, v boj proti Daešu, ne na prve bojne linije, ampak to informacijo seveda ima Daeš, od trenutka sprejema naprej, to je jasno, zato je potrebno doma, na našem ozemlju, biti toliko bolj pozoren. Zdaj, samo še mislim, eno, mogoče pred oglasi bi samo še eno stvar, mislim, zakaj mislite, da je s takšno, bi rekel, zelo sovražno je bil sprejet ta predlog in očitano mu je bilo, da gre za vaške straže, da gre za strankarsko vojsko in ne vem, mislim, zakaj je ta strah nekaterih političnih strank, ki so zelo ostro nasprotovali, rekli ste, da si niti prebrali, niso v bistvu takrat na začetku. Ja, niso, lejte, sve si niso prebrali. Jaz moram reči, da sem zadnjič sodeloval na enem od odborov v slovenskem parlamentu, ki je govoril o sovražnem govoru in jaz sem povedal, da v svoji karieri nisem slišal še hujšega sovražnega govora, kot ga je izrekel poslanec Združene levice, ki je po legitimnem predlogu našega strokovnega odbora v kamere povedal, da gre pravzaprav za paravojsko, da gre za strankarsko gardo, da je to nevarno za slovenske državljane. Torej, jaz moram reči, kaj bolj sovražnega v svojem življenju še nisem slišal. Zakaj je priletelo to na tako negativen odnos, sem deloma odgovoril že prej, torej mislim, da imajo probleme z svojo volilno bazo. Po drugi strani je pa treba jasno povedati, da prav velikega domoljubja te, bi rekel, skrajni levičari, jaz jih imenujem skrajni levičari, pravzaprav niso pokazali nikjer. Če pogledate vi grško skrajno levico, pa če pogledate špansko skrajno levico ali pa slovensko skrajno levico, pravzaprav so vsi nekako nalinkani, če temu tako rečem, na neke utopične, komunistično-socialistične ideologije, ki so po moji oceni v veliki meri financirani strani pravzaprav zadnjega ali pa predzadnjega, no mogoče ste še na dva velikega komunističnega diktatorja, torej gospoda Putina. Zdaj, ena stvar je bila, mislim, med novinarji, ne, v parlamentu je bilo tako, ne, rečeno, to sem že enkrat omenil v tej vdaji, dajmo ograjo na mejo, ne, sicer bo desni blok ali pa, če hočete,
ustanovil vaške, se bodo same organizirali in bodo ustanovili vaške straže. Dajmo rejši nekaj narediti, to je bilo v nekem trenutku. Lejte, ne bi hotel gospoda Horvata, samo če dovolite. Lejte, to je pa največji nonsens tega, ker tu sem tudi ja že slišal. Ne? Lejte, vaške straže, ne, kakorkoli že gledamo zgodovino, ne, pa vaške straže so se v obdobju komunističnega nasilja ustanavljale ravno zato, da so ljudi, da so prebivalci zaščitili sami sebe oziroma svoje najbliže pred komunističnim nasiljem. In zdaj, če se vrnem 70 let kasneje, torej če se ozremo v Kelen pred novim letom, ne, tam so intervjuvali ljudi iz posameznih občin, kjer so ljudje jasno povedali, vkolikor nas država, ne torej, bo zaščitila. Policija nemška vojska ne bo zaščitila, se bomo samo organizirali in sami zaščitili svoje dekleta, svoje žene, svoje otroke. In meni se zdi tak refleks pravzaprav povsem razumljiv in ne razumem tega, zakaj bi se država branila tega, da je ona tista, ki bo na nek način straža, če temu rečem, mestna vaška, kakršnakoli, za naše državljane. Država mora biti tista, ki poskrbi za našo vaško. Izvolite, gospod Slovenec. Jaz se ne bi tukaj niti toliko, ker škoda časa, ukvarjal s temi, ki so imeli veliko sovražne retorike do te ideje o ustanovitvi nacionalne garde. Jaz se ne bi niti s temi ukvarjal. Slutim pa in upam, gojim eno pričakovanje, da bo v prihodnje tekla razprava, tako konstruktivna, prav v tej smeri. Glejte, tisti, ki niso bili angažirani v vojni za Slovenijo, tisti lahko takšno idejo z fantastično domišljijo diskreditirajo, okrog tega napletajo tudi sovražni govor, ampak mi se s temi ne ukvarjamo. Glejte, potrebno se ukvarjati v tej državi s konstruktivnimi idejami, jih najprej prebrati, proučiti, se veliko pogovarjati in potem zna nastati tu neka dobra rešitev. Jaz sem predsednika republike, gospoda Pahorja, razumel v tem kontekstu, da te ideje ni zavrnil za vse čase. Nasprotno, ne? Nasprotno, napotil jo je na neko nadaljno konstruktivno razpravo. Dobro, jaz bi na tej točki predlagal, da pogledamo oglase, pa se vrnemo takoj po oglasih. Niti ne gospa ministrica, niti ne, bi rekel, strokovnjaki iz Fakultete za družbene vede, niti ne veteranska organizacija, pravzaprav nihče a priori temu predlogu ni nasprotoval, seveda ima vsak svojo neko idejo, vizijo, predlog, neko vizijo, vsi so pozdravili odprtje te tematike, vsi so pozdravili to, da v bistvu začnemo razpravljati, vsi so pozdravili to, da je to dejstvo, da je potrebno varnostni obrambni sistem transformirati. Na koncu pa seveda bila politična odločitev taka, kot smo jo lahko pravzaprav na začetku pričakovali. Ja, vsi poslanci koalicije se so kakršnekoli sklepe zavrnili, torej niti takega sklepa niso bili sposobni, da se odpre javna razprava in da ministrstvo za obrambo v, ne vem, 4-5 mesecih zadevo preuči, pregleda, da neka svoje segustije predloge, niti takega sklepa niso bili sposobni sprejeti. Ja, izvolite, zdaj... Jaz bi tu, če smem samo eno misel še dodal. V zadnjem času imam občutek, da se v državnem zboru dogaja naslednje. To, kar prihaja iz desnega bloka opozicije, ne, ker drugega itak ni, se dejansko kategorično zavrne. Pogleda se, kdo je predlagatelj, se materije niti ne preštudira in se reče, zavržemo. Poglejte, Nova Slovenija je veliko energije vložila v izboljšanje poslovnega okolja gospodarskih subjektov. Zakaj to delamo? Zakaj to delamo? To delamo zato, da bi ustvarili vsaj 60 tisoč delovnih mest, dobro plačanih, ker jih potrebujemo, krvavo jih potrebujemo. Saj nam ni vzdržna pokojninska blagajna, imamo težave z zdravstveno blagajno, šolstvo ne deluje, oziroma tam bi bolje rekel, da se denar pravilno ne troši. Distribucija denarja. In pogledajte, kaj se dogaja. Tukaj mi moramo, ker ljudje živimo od dela, oziroma bolj točno od denarja, ki ga zaslužimo z delom. In kako bomo mi v Sloveniji, kako bodo mladi si ustvarjali družine, kako se bodo ustvarjali družine in kako bodo, bom tako rekel diplomatsko, kako bomo izboljšali demografske kazalnike, če ne bo dobrega poslovnega okolja, da bi lahko podjetja širila svojo dejavnost.
Karkoli predlagamo, se avtomatično reče, ja, vi Nova Slovenija, vi ščitite kapital. Vi ščitite kapitaliste, bogataše in tako naprej. Če ščitimo kapital, potem rečem, ja, res ščitimo kapital, ampak največji kapital so ljudje, so delavci. Mi smo naredili od leta 2012 do danes, smo naredili čez 30 terenskih obiskov. In podjetniki, lastniki, direktori, družinska podjetja, večja podjetja, praktično vsi začnejo z opisovanjem svojega podjetja na ta način, ko pravijo, mi imamo srečo, imamo, jaz imam čudoviti tim, imam odlične ljudi. To je največji kapital. Kapital so ljudje in to je potrebno zaščititi. In potem bomo lahko ustvarili, kot rečeno, boljše okolje, več dela, više plače in seveda vse to za naše državljane, za naše družine. Zdaj, zanimivo, ne, ko sem to oddajo pripravljal, ne, moram reči, da sem res priklical precej nekdanjih obrambnih ministrov in še nekaterih seveda poslancev, ki smo jih povabili in žal ne sodelujejo v tej debati, predvsem iz leve politične provenjence. In zanimiva je bila ena ideja, mislim, da je eden od bivših obrambnih ministrov dal, mislim, da gospod Turnšek, o orožnikih, ne? Da bi bilo treba v Sloveniji nekako neko vmesno formacijo med policijo in med vojsko, ne, ustanoviti kot po vzoru Francije, po vzoru, mislim, da Italijani imajo tudi v bistvu podoben sistem. To je, mislite, da je možno, da bo ta vaš predlog doživel kakšne modifikacije tudi v tej smeri, predvsem pa, da bi pa šli nazaj na obvezno služenje vojaškega roka, tu pa ne vidite rešitve, recimo, ali... Ne, pogledajte, to zadevo predloga gospod Turnška ne poznam, sicer se spomnim, da je on že enkrat govoril o nekih orožnikih oziroma ja. o nekem modelu, ki ne bi ga prekopirali iz Francije. Dobro, Italijani imajo to malce drugače, tudi imajo recimo več tipov policije, ja, od finančne tako. In avtocestne in tako naprej. Še najbolj ameriška nacionalna. Ameriška nacionalna garda je dobro poznana, ja. Imamo nacionalno gardo, to so včeraj tudi povedali profesori iz fakultete za družbenih ved, imamo nacionalno gardo, ki se imenuje tako ali drugače v Litvi, Latvi in Estoniji, pa dobro, to učtemo, ker je precej, to so države, ki so precej proameriške, imamo nacionalno gardo v neki obliki v Švici, imamo nacionalno gardo v skandinavskih državah, torej pravzaprav to ni nič novega. Zdaj, mi smo veliko govorili oziroma včeraj razpravljali o samem imenu. Poglejte, ime sploh ni lahko se drugače imenuje. Lahko se povsem drugače imenuje. Mi smo pač predlagali nacionalno nagarda. Zdelo se nam je, bi rekel, pomembno, da krepimo naš nacionalni ponos. Mm-hmm. Mi se ne sramujemo tega, da smo Slovenci. Tudi želimo poudariti to našo nacionalnost. In jaz bom rekel, nacionalist ni tisti, oziroma domoljub ni nacionalist. Domoljub ne rabi zunanjega sovražnika, tudi ne rabi notranjega sovražnika, medtem ko pa nacionalist rabi. Bodi si notranjega, bodi si zunanega, kakorkoli. Torej, mi smo želeli to nekako v te stvari, v te okvire okvirati. Zdaj, to, kar ste pa rekel, če mislimo, da bo naš predlog doživel spremembe, apsolutno, jaz sem prepričan, da bo, kot sem slišal včeraj, tudi Zveza častnikov, pa veterani, pa ne vem kdo, pripravilo nek posvet o tem, včeraj je bilo rečeno, da bo tudi ministrstvo se začelo s tem ukvarjati, tako, sem prepričan, da bomo na koncu prišli do neke rešitve, ki pa jo je, hvala Bogu, ne, če temu tako rečem, potrebno sprejeti za dvotretinsko večino. To pomeni, da je vendar ne treba na tem obravnem področju najdeti nek konsens za to, da bomo to našo vojsko ustrezno postavili, izobrazili, usposobili in tako naprej. In to, kar je rekel gospod Horvat, ne, to se mi zdi res ključno. Tako kot je on povedal, da je ključna zadeva tako v gospodarstvu, pa kjerkoli kadar, ne, bi jaz to povedal tudi za vojsko. Ne. Poglejte, vojska je lahko še tako z visokimi vojaškimi sredstvi, lahko imamo še tako lepe uniforme, lahko imamo še tako dobre letala, usposobljene tanke, osemkolesnike, če nimamo mi vojaka, usposobljenega, motiviranega, ustrezno plačanega, domoljubnega vojaka, torej bo, živo silo, potem na to nič ne pomaga. Bo dezertiral, v bistvu. In to vedo, to bi rekel, tako pomembne sile, bi rekel, najpomembnejše svetovne sile vojaško, kot je Amerika, kot je Rusija, kot Kitajska. Zdaj, zanimive sta dve stališče, še ki jih je, mislim, delo povzelo. Anton Krkovič, brigadir, pravi, da tako finančni kot kadrovski sistem v slovenski vojski ni več kos varnostnim izzivom. Vzpostavitvi nacionalne garde, ki jo razumem kot rezervni ešalon v podporo profesionalne vojske,
se strinja, z veseljem bo postregel svojimi bogatimi izkušnjami iz časov manevrske strukture, ki je temeljila na prostovoljcih. Zdaj, v nasprotju s tem pa gospod Tone Penkihr, nekdanji obveščevalec, pravi, nesporno sem proti, predlog za formiranje nacionalne garde je najbolj podla politična zloraba slovenske vojske za nelegitimni prevzem politične oblasti v Sloveniji, vojaška varnost države in državljanov ne sme temeljiti na prostovoljni podlagi, ampak samo na zakonski obvezi, kaj pravite? Glejte, jaz bi rekel, izjav tako eklatantnih plagijatorjev, bi rekel, ljudi, ki jim pravzaprav ne gre zaupati, to smo lahko ugotovili, da je gospod Panjkihr eklatanten plagijator, torej celo gospa dr. Ljubica Jelušič je napisala nekaj stavkov o tem, kako je pravzaprav neverjetno, kako Fakulteta za družbene vede ni odreagirala, pa ne odreagirala potem, ko je bilo jasno dokazano, da je gospod, bi rekel, prepisal njeno nalogo. Zdaj, če se vrnem še malo nazaj, je gospod Panjkihr na nek način, po moji oceni, svoje špijunsko, če temu grdo rečem, delo opravil v času osamosvojitvene vojne zelo slabo, in po mojih informacijah je pravzaprav on eden tistih, ki je, bi rekel, z prevaro ali pa z izjavami, da naj bi tisti oficiri, ki so prestopili na slovensko stran, že davno po pozivu predsedstva, torej po končani vojni, torej takrat, ko je bilo že vsega konca, ne, pravzaprav delal tem oficirem alibi z razlago, da naj bi oni v bistvu na jugoslovanski strani delali za obveščevalno dejavnost. Torej, jaz moram reči, da bi rekel, komentarje takih ljudi niti ne bi komentiral. Mm-hmm. Gospod Krkovič je počer jasno povedal, da je pripravljen svoje bogate izkušnje razdeliti, sodelovati v razpravi in jaz mislim, da bo v razpravo povabljen. Pa mislite, jaz mislim, da je tu potrebno upoštevati razprave relevantnih ljudi, ne, tistim, ki jim ena zadnje tudi slovenska javnost zaupa in zame je spodbudno to, da je nek način prvi vojak, ne, pravzaprav torej, načelnik generalštaba slovenske vojske, dr. Andrej Osterman, da te ideje ni zavrnil, ne. Ja, tudi ministrica, gospa Andreja Katič, ni te ideje zavrnila in zame je ključno, da seveda, zame je tudi pomembno, kaj pove gospod Anton Krkovič. Ker gospod Krkovič ni kdor si ga bode, a ne? Kar se tiče slovenskega obrambnega sistema. In ta se seveda razvija. Ta se mora prilagajati na nove nevarnosti, ki državi pretijo. Res je, tukaj mogoče danes nismo kaj dosti rekli, kje bi se vklopila ta nacionalna garda. Vidite, mi smo v obdobju in bomo še nekaj časa, po moje zelo dolgo še, v obdobju klimatskih sprememb. Danes je nam je to kot neka fraza. Ne, pozabljamo pa, da imamo danes v današnjem času nekoliko drugačne poplave po vodni, kot smo imeli včasih. Ne. Da imamo tudi druge orkanske vetrove in tako dalje. In tukaj bomo na žalost morali imeti pripravljeno eno dovolj veliko število usposobljenih ljudi, gasilci bodo premalo, čeprav so ponos te države, so prostovoljci in so fenomen, so slovenski fenomen, vendar jih tudi ta država premalo spoštuje, ta vlada pravzaprav, treba jasno povedati, jih kar nek način ima za goljufe, zato jim je tudi gasilcem predpisala davčne blagajne na gasilskih veselicah, ki so neka naša dobra slovenska folklora, a ne? Zdaj, no to je zanimivo, ne? Gospa Katičeva, mislite, da gospa Katičeva včeraj govorila o tem, da bo pač prostovoljna pogodbena rezerva, da bo dopolnili, mislim, da je zdaj okrog 900, čeprav mislim, da je bil problem dobiti 200 ljudi zdaj, v bistvu. Točno tako. Problem je bil dobiti 200 ljudi, lejte, mi imamo prostovoljnih pogodbenih rezervov danes okrog 700, lahko da nekaj več. Ja, moralo bi jih biti 1500. Treba 1500 je tista meja, v kateri smo... Ampak tega to ni bilo doseženo. Nikoli ni bilo to doseženo. Številke so drastično padle. Že sam ta upoklic v lanski jeseni je pokazal, da se je od
300 poklicanih odzvalo, manj kot 150, torej manj to se pravi, na to se ni možno zanesti. Na to se v tem trenutku ni možno zanesti. Res pa je, da po mojih informacijah, se ne vem, če so točne, pa vendarle obrambno ministrstvo nekaj dela in kot vem, so nekako zdaj z nekimi prerazporeditvami oziroma drugimi organizacijskimi ukrepi vendarle prišli do tega, da ne bi v naslednjih mesecih poskušali zagotoviti večje število teh rezervistov. Torej v okviru obstoječe prostovoljne pogodbene rezerve. To se pravi, to smo pa že prej govorila, tu pa ne vidite, da bi šli nazaj v sistem v bistvu obveznega. To pa je tisto, kar ste prej nekako povedal. Jaz sem bil silno presenečen, moram reči, ko je to idejo pravzaprav dal prvi iznesu ali pa prvi javno povedal bivši obrambni minister gospod Janko Veber. Jaz sem vedno si mislil, da bi rekel, je socialdemokracija tista stran političnega pola, ki nekako nasprotuje obveznostim, torej, da niso za obvezno vojsko. Torej, jaz moram jasno povedati, da smo se jasno mi postavili na stališče tudi s tem predlogom, da nismo za obvezno služenje vojaškega roka. Nam se zdi obvezno služenje vojaškega roka v času, ko pravzaprav živimo že 20-25 let v svobodni demokraciji, nepotrebna. Se nam zdi prav, da vojsko služijo tisti, ki jo želijo, torej prostovoljci. In ne nazadnje, pogledajte, bodimo odkriti, tudi ko smo imeli obvezno služenje vojaškega roka, se je v sistemu, ki smo ga v tem obveznosti nadgrajevali, vendarle praktično zelo, zelo velika večina temu služenju izognila. Bodi si za civilnim služenjem, bodi si s temu, da so bili zdravstveno nesposobni, bodi si, da so iskali neke druge ugovore vesti in tako naprej. Tako da mislim, da je kakšno obvezno služenje po moji oceni iluzija. Treba pa je vedeti, to pa je treba vendarle jasno povedati tudi državljanom, mi imamo v primeru neke agresije ali pa vojaškega napada še zmeraj vojaško dolžnost. To torej pomeni, da po obstoječem zakonu o obrambi smo vendarle lahko še vsi tisti tudi upoklicani. Tako. Do katerega leta? Mislim, da je tista meja nekje 45 ali 55. Celo višja, torej mislim, da je ta evidenca naborna, ne bi jo izpostave za obrambo vodile tam do 55 oziroma celo nekaj več let. Zdaj jasno pa je, tudi kot jaz vem, da so pravzaprav te evidence v zadnjih 20 letih zelo, zelo slabo ažurirane. Torej ne vemo, koliko teh ljudi je umrlo, koliko se je izselilo, kje ljudje so in tako naprej. Tako da mislim, da je to pa druga tema. Izvolite. Rad bi se še odzval na idejo gospoda Turnška. Jaz se seveda ne poznam, ne? Ampak zdaj formirati neko vmesno strukturo. Ja, neko vmesno strukturo, mislim, da to za državo Slovenijo ne pride v poštev. Gledajte, vi potem vse te strukture na nek način ne morate tudi koordinirati, čeprav bi vsaka imela natančno predpisane obveznosti, ampak najbrž pa kdaj nastopa tudi skupaj, ne? Mislim, da te potrebe ni, gre za dvomilijonsko državo, Slovenijo in da to lahko rešimo drugače, brez tega. Zdaj, na koncu bi vas še prosil, mislim, zdaj, glede na to, da pač izkoriščam to priložnost, ne, nekako ste v Novi Sloveniji podprli ta predlog, ne, edine, v bistvu, ne, in zanimivo je, ne, da je prišlo do nekih sprememb, tudi glede na zadnji govor predsednika SDS Janeza Janše, kjer je na akademiji, v bistvu na Bledu, kjer je pravzaprav odprl prostor in napovedal nekakšen novi demos, ne, v bistvu oblikovanje novega demosa do naslednjih volitev oziroma ustanavljanje novih strank z različnimi profili. Ne. Ali se zdaj spreminjajo tu razmere v bistvu na desnem političnem polu, v bistvu s tem? Ja, to bi jaz težko rekel, kaj je gospod Janša mislil z tem predlogom. Jaz lahko samo to rečem, da sem bil v svoji stranki, torej v Novi Sloveniji, v pretežni meri z idejami o bolj tesnem sodelovanju z Slovensko demokratsko stranko, z Ljudsko stranko oziroma v tem desnem loku v manjšini. Torej, jaz sicer mislim, da se tudi mnenja spoštovanih kolegov iz Nove Slovenije spreminjajo, torej mislim, da danes so ta razmišljanja malce drugačna. Težko bi komentiral napovedi nekih ustanavljanj novih strank,
ker je tako, kot je gospa predsednica, torej gospa Ljudmila Novak v zadnjih soočenjih večkrat povedala, da nima nič proti temu, da se ustanavljajo nove stranke, kdor pač misli, da je sposoben novo stranko ustanoviti za sabo, dobiti dovolj veliko število ljudi, je to samo dobrodošlo. Sem pa prepričan, to pa sem vsekakor prepričan, da si precejšen del slovenskega naroda, jaz celo mislim, da večinski delež slovenskega naroda želi nekega tesnega sodelovanja na tako imenovani desni sredini, desno, in želi, da se normalizacija političnega prostora zgodi in da pravzaprav pridemo v neko polje, kjer bomo zopet tekmovali z idejami, programi, zamislimi in ne samo na ideološki osnovi. Izvolite. Ja, po 25 letih samostojne države je najbolj tudi čas, da naredimo eno temeljito analizo, temeljito inventuro in da pogledamo delovanja političnega sistema. Absolutno, absolutno. In da vidimo, kaj smo morda v teh letih dobrega dosegli in kaj smo morda nekako pozabili narediti oziroma šlo mimo nas. Rad bi tukaj tudi zelo jasno povedal, da v teh 25 letih mi nikoli nismo imeli desne vlade. Mandat 2004-2008, ta je zdaj zadnji doslej celi, zdržal, kot se reče. Ja, vse to je pa posebno poglavje. Res je, da smo v jedru koalicijo sestavljale pomladne stranke, Slovenska demokratska stranka, tisti koalicija najmočnejša, Nova Slovenija kot druga najmočnejša in Slovenska ljudska stranka in seveda Desus kot nepomladna stranka, ampak Desus ni desna stranka, tako da nismo mogli reči, da smo imeli desno vlado. To se pravi, je bila edina Demosova prva ja, koalicija. Ja, pa Demosova vlada tudi ni bila desna vlada. Ne? Tako da jaz mislim, da je čas, da se v desni politični hemisferi dejansko povežemo. Kar se tiče Nove Slovenije, ni prav nobenih težav, to smo že tudi dokazali, da znamo sodelovati. Bili smo verodostojni partner, koalicijski partner v mandatu 2004-2008. V drugem našem skupnem mandatu, ki se je začel leta 2012, so se vsi razbežali, ne? Razen Nova Slovenija je ostala. Imeli smo zelo zahtevne, zelo naporne razprave znotraj organov Nove Slovenije in smo rekli, v ospredje postavljamo državo. Mi smo takrat bili pred fantastičnimi izzivi, ne? In smo le imeli neko upanje, da jih bomo peljali naprej. Se spomnite, takrat smo postavili zakon o ukrepih za krepitev stabilnosti bank, takrat smo postavili zakon o slovenskem državnem holdingu, dva ključna stebra. Ki sta potem se seveda naprej razvijala, ampak malo drugačni inačicah, ki ni bilo ravno po naši meri. Da zaključim, Nova Slovenija se je seveda apsolutno pripravljena vedno pogovarjati in tudi iskreno kot partnerji, podčrtujem partnerji, sodelovati z vsemi programsko sorodnimi strankami. In to, kar je, jaz sem poslušal govor gospoda Janše, To je pravzaprav nekaj čin ideja ali želje že nekaj let, ker poglejmo, kam so leve vlade to državo pripeljale. Mi danes kljub gospodarski rasti ustvarimo v absolutnih številkah manj kot leta 2008, kar pomeni, da smo imeli 6-7 let nekega vakuuma. Druge države nas prehitevajo po levi in po desni. Ker je bil padec gospodarske rasti tako visok, da... Ja. Izvolite. Še eno stvar bi morda za zaključek rekel. No. Poglejte, jaz mislim, da je to, kar je kolega gospod Horvat povedal, pravzaprav tako močno res. Ne. Jaz se ne spomnim pravzaprav nobene stranke, ki bi bila, če smo iskreni, relativno majhna. Ne. Tukaj treba pač povedati, da smo bili mi v tistem mandatu 2012-2013 relativno majhni. Imeli smo 4 poslance, ne. In bi rekel, tako konstruktivna. Ne. Mi nikoli nismo nikogar izsiljevali. Ne. Mi smo, bi rekel, vedno bili zelo stabilen partner, verodostojen partner,
To govorim zaradi tega, da bom nekako zaključil to misel za neko idejo ali pa za nečem, ker pravzaprav že mnogi vrabci na strehi čivkajo. Mi bomo morali v političnem smislu med strankami vendarle doreči enkrat v, po moje zelo hitri bližnji prihodnosti, tudi na nek način spremembo volilnega sistema. Dobre. Vete, mi ne moremo imeti strank, kot je rekel stranka gospoda Rjavca, pa, ali pa ne vem SD ali pa ne vem kogar, nekih majhnih strank, ki neprestano izsiljujejo, bi rekel, koalicijske partnerje in nekako ni možno narediti nekih sprememb v tej družbi. Jaz bi na tej točki se vam seveda zelo zahvalil za sodelovanje v nocojšnji oddaji Vroči stol in opravičil za neke začetne tehnične napake. Mislim, da je kljub temu, da je pač, bi rekel, leva hemisfera danes odpovedala sodelovanje v nocojšnji oddaji, kar mi je žal, v bistvu, ker bi se lahko soočili z njimi. Tudi meni je žal. Pa vendarle se vam zahvaljujem za to, da ste se udeležili nocojšnje oddaje Vroči stol. Vam, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, pa hvala za pozornost in lahko noč.